Kaj pa je to kaj? Sem vedela, da mora biti to.
tu neke, Ana, Jan, pogledajte kaj sam našla, violično, moje pero. Kje pa je bilo? Kje, pri violici vendar. Odlično, četvrto pero, četvrta barva. Kaj pa mojega, oranžnega, si tudi kje videla? Nisem. O, že spet ne. Vem pa, kje je modro pero. Pobej hitro, da ga rešimo. V vodi, v tistem jezeru se skriva. To že vidim. Točno, to je moje pero. Samo, da sem ga našla. Ne dosežem ga, pomagaj za mi. Asla, veš kot je pero? Hvala. Pridi, greva peteličko. Še oranžnega poiščimo. Nikjer ga ni in ga tudi ne bo. Da ima vsaka bila spet svojo barvo. Svet, vi mora biti pa se razpetli. Nismo še vse, ena še manjka. Katera pa? Seveda, zelena mi, zelena bila še manjka. Kje si zelenka? Zelenka, zelena sestrica, kje si? Nič posebnega, pomembno, jaz moram začeti stati prvo.